Sistem zbiranja odpadne embalaže v Sloveniji trenutno poteka tako, da potrošniki, naši državljani, državljanke, ko kupijo nek produkt, doma izpraznijo to embalažo in embalažo odložijo v rumeni zabojnik, katerega potem izvajalec javne službe, torej komunalno podjetje, prevzame in odpelje izpred njihovega doma na zbiran center. Tam se ta embalaža shrani, preda naprej družbi za ravnanje z odpadno embalažo, le ta pa prenese potem to embalažo, preda embalažo pogodbenim sortirnicam, ki sortirajo reciklate. Reciklati grejo potem v reciklažo, tista embalaža, ki pa ni reciklabilna, se jo pa običajno energetsko izrabi. Določene interesne skupine v Sloveniji so pač zavzele stališče, da v Sloveniji potrebujemo kavcijski sistem. Kavcijski sistem zgolj za embalažo pijač. Moram povedati, da je te embalaže približno 3% od vse komunalne embalaže v Sloveniji. Mi v tem trenutku že zdaj dosegamo okoljske cilje za zbiranje te odpadne embalaže, ki nam narekujejo, da moramo do leta 2025 zbrati 77% na trg dane odpadne embalaže pijač, do leta 2030 pa predvidoma 90%, pričakuje se, da se bo ta procent znižil na 85%, ravno sedaj je predpis v pripravi na Evropski komisiji. Skratka, mi v tem trenutku že dosegamo skoraj 79% ločeno zbranih plastenk v obstoječemu sistemu in potem takem ne vidimo niti ne razloga, zakaj je uvedba kavcijskega sistema, ki bo prinesel dodatne stroške in napor za naše prebivalstvo. Zbornice komunalnega gospodarstva smo izračunali, da bi lahko uvedba kavcijskega sistema zgolj za embalažo pijač učinkovalo na družinski proračun v višini 120 evrov na leto, govorimo o štiričlanski družini, in v tej draginji pravzaprav ni nobenega razloga, da bi to plačevali, če tega res ni potrebno. Kavcijski sistem za končnega kupca pač pomeni povišanje stroška produktov v trgovini. Dejstvo je, da kavcijski sistem je razdeljen na dva dela finančno, en del je kavcija, na drugi strani je strošek delovanja sistema. In seveda vse to združeno bo dvigalo ceno produkta. Seveda, če bo občan prenesel kavci oziroma embalažo, ki je predmet kavcijskega sistema nazaj v trgovino in je odložil v avtomat pravilno, bo dobil ta del kavci nazaj, medtem ko ta del, drugi del, ki predstavlja strošek delovanja sistema, pač je strošek, ki ga ne bo dobil povrnega.